Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhilič in danes bom spet vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, kako razviti vašo miselnost do te ravni, da boste bolj pozorni na poslovne priložnosti, ki se dogajajo okoli vas, da boste lažje videli neke poslovne ideje. To bom pa najlažje razložil na primeru parih lastnih praks, kako sem jaz prišel do parih idej. Mislim, da bo to lepo ponazorili te vzorce, ki jih hočem. In sicer, ideja za kavo na kamionu, se pravi, ko smo razvili kavni avtomat za izključno uporabo v vozilih, predvsem v kamionih, je prišla čist tako, spontano, nepričakovano. Mi smo v bistvu najprej hoteli spraviti kavne avtomate na vlake slovenskih železnic, na potniške vlake. In potem je za to zgodbo slišalo podjetje AMZS in so nas povabili na sestank. Na sestanku sem zvedel, da se jim ta ideja zdi ful fajn in da bi oni nekaj podobnega radi naredili. Oni so nas spraševali, če smo mi zmožni za njih razviti v bistvu rešitev takega mehnega kavnega avtomata, ki bi ga oni lahko dali v svoj avto. Te avtomobili so pa v bistvu servisni avtomobili in hodijo po terenu, ko njihovim članom crkne avto, pride tja in pač popravi vozilo. V tem času, ko bi pa ta mehanik popravil avto, bi oni radi ponudili temu vozniku še kavico. In meni se je ideja zdela vrhunska, sem rekel, wow, ful dobra ideja, zelo dobro dopolnjuje uporabniško izkušnjo, človeku je crkal na avto, že tako je živčen, bo zelo vesel neke kavice, nekaj, da ga pomirija. In jaz sem takoj dobil idejo, kako bi to naredil in sem rekel, v bistvu najlažje to narediti je vzeti en Dolce Gusto kavomat, prek inverterja ga poveze, da dela v avtomobilu, stvar je ful mehna in to bi šlo, pa ne bi bilo drago, pocen, tako. In sem imel takoj rešitev v glavi in sem jim pač ponudil, da so mi sposobni to razviti, nisem pa šist pač povedal v kakšni obliki. Naredil sem jim ponudbo in potem nažalost oni so to interno, ker je pač ima za spetni tok mehen, so razpravljali o te ideje in so niso odločili, da bo investirali v tej smeri. Mene pa ideja v sami rešitvi ostala, se pravi, jaz sem najdel rešitev, kako ponuditi kavo v vozilu. In potem sem se spraševal pismo, to deluje, zdaj pa če oni nočijo, kje lahko jaz to še uporabim, kje lahko jaz to izkoristim. Sem začel razmišljati taksisti, avtobusi in potem jih sam kliknem, bum. Vozniki kamionov. Zakaj? Ker oni živijo v kamionu. Te, ki delajo v špediciji, oni so 5 dni na teden praktično živijo v kamionu, vozijo in spijo na počivališčih. Vedel sem pa najbrž, da če vozijo kamion cele dneve, da najbrž tudi veliko kave spijo, ker drugače težko budan ostaneš. Ampak to so vse teze, ki jih bo treba testirati. Zato sem takoj vzel telefon, dobil kolega, ki je vozil kamion in začel spraševati, se pravi, vse te teze potrjevati, intervju delati in kasneje to testirati, če lahko jaz to prodam. In sem v bistvu v enem tednu, mislim, da sem že imel celo prvo predpogodbo podpisano z enim podjetjem, da se zanimajo, ker sem hotel potrditi, da je interes na trgu. Ampak če se vrnem nazaj na to, kako ideja nastala. Se pravi, ideja je čist nastala kot nek splet okoliščin, ampak vse en, mar si kdo bi že takrat obupil, bi rekel, ne, to njih ne zanima, zdaj fertik. Dajte malo včasih razmisliti, sej, če ideja ni dobra za nek segment ljudi, mogoče je zanimiva v drugem segmentu, če ni uporabna v Sloveniji, mogoče uporabna v Avstriji, včasih je treba en korak nazaj stopiti in malo širše pogled. Tako lahko v bistvu, ta ideja je bila v bistvu neka izpeljanka iz dveh drugih idej. Vse je povezano in tudi pri vas se zna zgoditi, da mogoče boste na začetku dobili idejo, da boste delali mikrofon, pa boste začeli delati mikrofon in pa boste ugotovili, da ste v bistvu veliko boljši v izdelavi zvočnikov in boste začeli zvočnike delati. Treba je pač slediti temu sledoslovju in v bistvu podjetništvo je glih zato lepo, ker ko enkrat narediš prvi korak, se ti ponavadi naslednji koraki že sami pokaže. Potem samo zbiraš levo, desno, konstantno pelješ to pot. Najtežje je pa narediti prvi korak. Ampak ja, to je primer ene ideje. Drug primer, ena ideja, ki sem jo dobil, je bila v bistvu ideja, ko sem delal v enem večjem slovenskem podjetju in sem tam delal v prodaji. Iskal sem nove kupce na tujih trgih v Ameriki, Bližnjem vzhodu in tako. V bistvu sem jaz odprej s sabo prinesel neko znanje, nek sistem, proces, kako efektivno na masi, se pravi masovno pridobivati nove kontakte, jih pravilno targetirati in pač poslati jim ponudbo ter pač dobiti neke zainteresirane lide noter. In to je bil nek sistem, ki je bil dost zelo uspešen v tem podjetju. Jaz mislim, zagotovo isto lahko rečem, da je bil najbolj uspešen sistem, ki smo ga imeli tam glede prodaje. Potem sem pa hitro ugotovil, se ta sistem, ta proces je dost nov. Verjamem, da marsikdo v Sloveniji še ne pozna tega sistema. Marsikdo pa ima ta isti problem, kot to podjetje. Se pravi, vsi hočejo nove kupce, vsi se hočejo širiti, vsi hočejo večati prodajo. In na neki točki sem jaz zvedel, v bistvu sem prišel na idejo, kaj pa če jaz zdaj v bistvu delam v tem podjetju, sem na nek način sem bil zaposlen, se pravi, sem imel nek mesečni pavšal in tam sem delal vsak dan. Kaj pa če se jaz umaknem iz tega podjetja in naredim agencijo, prodajno agencijo in ponudim to storitev mnogim, ker sem zdaj v tem podjetju delal poleg prodajnih storitev še 80% drugih stvari, se veste ta 80-20%.
Paretovo pravilo, ne, ki pravi, da 80% rezultatov pride iz 20% efforta, ki ga daš noter, ne, se pravi kontra. Kar ti pove, da v večini primerov delaš stvari, ki ti ne prinašajo direktnih rezultatov, ki si jih želiš. Ne. Tudi v tem podjetju je bilo tako, kupeni druge stvari moraš delati. Sem se rekel, če bi pa šel na svoje in bi se izključno na ta del fokusiral, bi jaz lahko isti čas tri podjetja, pa štiri podjetja sam delu in do vseh kasiru nek pošal plus provizijo od prodaje. Ne? In tako sem bil se dobil idejo za agencijo. In ta ideja je v bistvu nastala čez iz prakse, se pravi, bil sem v podjetju, zaznal sem problem, videl sem, oni imajo problem, jaz nekaj znam, mogoče je to še kom drugemu zanimivo. In sem začel spraševati ljudi okoli sebe. Imam enega dobrega prijatelja, ki je direktor na večjem slovenskem podjetju, sem ga vprašal, ej, a bi bilo vam zanimivo, da bi jaz prišel delati kot samostojni prodajni agent, vi bi mi dali mesečni pavšal v taki višini, jaz bi pač plus procente od prodaje, jaz bi delal to pa to na takšen način, samostojno, bla, bla, bla. Ja, pod takimi pogoji ti takoj podpišemo. Ne? In sem dobil takoj potrdilo nekega interesa. Sem poslal še dvema podjetjama in spet potrdilo interesa. In takoj, kot zaznaš nek interes na trgu, to ti je ponovadi najboljši izvor za dobro podjetniško idejo. Ker tak tiskar neki trg rabi, ne? Iz tega los grediš, ne? Sploh če se je ta pravi cajt, pa če ti to znaš deliverati. Se pravi, ta drug primer podjetniške ideje je nastal čistko, bil sem pozoren, kaj jaz znam, kaj se dogaja na trgu, kaj lahko ponudim in iz tega narediš neko ponudbo. Ne? Tretji primer podjetniške ideje je pa v bistvu kava na domu, ki je tudi sponzor tega masterklasa, to je v bistvu moje podjetje, če niste vedeli, ampak kako je kava na domu nastala? Je spet posledica kave na kamionu. Ne? Jaz sem začel tržiti kavo na kamionu, ne? Sem začel se pogovarjati z vozniki, ki vozijo kamione in potem mi reče prvi, ej, a bi lahko jaz tak kavomat pod istimi pogoji dobil za dom? In meni se takoj se mi je prižgala zelena lučka, aha, to pa nisem pomislil, mogoče je tudi tukaj interes, ne? In ko mi je drugi rekel to, drugi voznik, isto vprašanje, bi lahko jaz dobil ta kavomat za dom, je bilo fertik, zato ko jih jaz nisem noč ponujil, oni so sami dali potrebo. In ko sem jaz prepoznal potrebo, sem takoj začel razmišljati poslovno, kaj lahko naredim. In jaz sem imel v mnko enem mestu nižjo postavljeno spletno stran kava na domu in v treh mestih smo zrastali na 170 naročnikov. Ne? Samo zato, ker sem poslušal trg. In to je, zato jaz vedno pravim, pejte čim prej na trg. Ker trg vam bo dal take informacije, ki jih nikje druge ne boste dobili. Vrednost teh informacij je neverjetna. In tudi tukaj je bila, ne? Se pravi, sem začel nekaj delati in potem vidiš, da te odpira nova vrata, kava na domu, kava na gradbišču. Ne? Vse to je posledica tega, da sem šel na trg in poslušal ljudi okoli sebe, stranke, delo intervjuje z njimi. Ne? Dejansko, to je neki, spet, najboljša ideja pride iz tega, ko zaznaš potrebo na trgu in bum, lahko potem cel sistem narediš. A ne? Četrti primer podjetniških idej je, da ste malo pozorni na vse, kar se dogaja okoli vas, ne? Ker to je včasih težko, sploh danes, ko imamo konstantno telefone v roki in takoj, ko imaš 5 minut dolg časa, že buliš v svoj ekran in to vse, kar delaš. Ne? Ne vidiš sveta okoli sebe, ne vidiš, kaj se dogaja. Bodite malo pozorni, kaj se dogaja, kakšne izzive imajo ljudje okoli vas, ne? Ker izzivi so lahko vedno začetek za dobro poslovno idejo. Tako sem jaz zdaj pred kratkim dobil eno ful dobro idejo na podlagi tega, da sem samo spremljal ene 3 mesece, 4 mesece sem spremljal informacije okoli mene, ki se dogajajo. Čisto tako, kaj se dogaja na TikToku, kaj ta naredil, kako je ta naredil, to. In potem sem dobil eno sliko, ne, sem videl, aha, on je to v bistvu ful dobro naredil, kar je naredil, a ne, izjemno, ampak ima pa te omejitve, se je fokusiral samo na Slovenijo. Če jaz lahko podobno stvar dosežem, kar je on dosegel, na celi Evropi, bi to lahko ful dobro. Kako? Aha, takole lahko. In ko sem naredil sistem, ne, je izjemna ideja prišla. Zakaj? Ker sem v bistvu bil pozoren na to, kaj se dogaja okoli mene. Kaj mi se dogaja na TikToku? Kaj je on naredil? Ne? Kaj je slabo, kaj je naredil? Kaj jaz lahko boljš naredim? Zakaj je to dobro? A to trg rabi? Ne? Razumeš trg, razumeš potrebo. Ne? In takoj dobiš puf, klik po neki dobri podjetniški ideji. Ne? Vse to bote dobili s časom. Ampak najbolj pomembno je to, da se dejansko pozorni na to, kaj se dogaja okoli vas, da se pogovarjate in da razmišljate, da imate konstantno v glavi, v mislih, a je to priložno zame. Evo še en primer, ker sem bil spet v tem večjem podjetniškem, v večjem slovenskem podjetju, ker sem delal prodajo, kjer sem delal v bistvu business development, prodajo, ne, se je zgodil, da na neki točki pride en izmed sodelavcev do meni in reče, ej, mi smo pa dobili nove palete v podjetja. Ne? Kakšne palete? Kartonske palete, palete iz kartona, ne? Se pravi te palete za transport. Ne? Pa smo, wow, zanimivo, to nisem še nikoli videl, slišal, vedel nisem, da to sploh obstaja, ampak mi je bilo pa tako zanimivo, sem rekel, wow, najbrž so cenej, zdaj pa nekako glede nosilnosti, ne? Ampak če so cenej, ne, sem takoj začutil neko priložnost, da je bilo biznis iz tega naredil. Ne? In sem začel spraševati kolega, sem rekel, kakšne pa je nosilnost tega, je rekel, isto kot euro palete. Ne? Pa je rekel, jebote, to je bila edin faktor, ki nisem bil ziher. Ne? Sem rekel, kakšne so pa kaj cene,
je rekel, 5 evrov cene od evro pa let. Pa jaz ko, in sem ga začel spraševati, pa ne zato, ker me je zanimalo za moje delovno mesto, ampak ker me je zanimalo, če bi jaz lahko njih distribuiral, jaz sem zaznal, to je nekaj noga v Sloveniji, jaz znam prodajati, kot če bi jaz jih pač kontaktiral in bi se predstavil kot prodajni agent za njih, ker me je bila stvar zanimiva, ker produkt je bil dober, videl sem potencial, ne, tiste zadržke, ki sem imel, sem mi odgovoril in sem že hotel nek biznis iz tega narediti, avtomatsko, to je bilo se prav nepričakovano, kot bi zdaj vest nekdo, oziroma, tako, kaj vi lahko zabite neko idejo, ko se jaz z vami pogovarjam, tak, naredi klik in to je to. In potem sem šel v tej smeri naprej raziskovati in sem prišel na sestank z vodilnimi tega podjetja in smo se pogovarjali, da bi za njih delo B2B sales. Ne. Tako da, ideje lahko pridejo vsak moment, če ste pozorni, če vi razmišljate, kako lahko vi neki biznis naredite. Ko vi prepoznate potencial na trgu, vidite potrebo na trgu, vidite, da je produkt dober, vidite, da vi znate nekaj narediti, da lahko povežete, da imate znanja, samo morate biti pozorni na to. Najhuje, če samo sedite in se odločite, zdaj, v tem trenutku, bom pa jaz dobil poslovno idejo. Ne boste, težko. Zato pejte naprej s svojim življenjem. Če ste fuzbaleri, gledajte naprej fuzbal, pa bodite pozorni. Če delate v nekem podjetju, lahko dobite ogromno idej. Samo gledajte, kaj ni manjka, kaj ni v redu, kaj so pomankljivosti, kaj se njim ponuja, kaj se dogaja na trgu. Ogromno idej boste tako dobili. Tako da ja, to je to za ta del. Hvala, da ste bili z mano. Se veste, sponzori so kavamodomo.si, kavne kapsule za zločo gusto sisteme, pa kavni automati, pa seveda sandimuhelič.si, spletna stran, kjer imate ogromno znanje o podjetništvu, osebni rasti, pa tudi mojo knjigo, ki se pa res plača prebrati, priporočam. Se vidimo. Čau, čau.